Lego Kilogramm, Lego wie sage ich gesund. Pičim v Ljubljano, vrnem Hyundaja, pa ne samo to, tudi na eno Hyundajevo domačo predstavitev grem. Da pa tale avto pokažem, sem se moral pa kar ustaviti. Le zdaj bo spelo in se bo mim pripelil. Ha? To pa ni bil navaden F-150, ne. To je bil pa Raptor. Imam idejo, ga pogledamo malo od bližji. Evo ga. Le kak je ogromen, le kak visok je, kje son. Veš, kar je Raptor, to pomeni, da ima Foxovo vzmetenje original. Zverina se poslavlja. Par podatkov sem zvedel, kur približno 20 litrov na 100 km, tehta slabe 3 tone, star je ene 3 leta konjev, pa mislim, da ima koliko, slabih 430, nekaj tacga. Se vem, da se počutim kakšen stalker, ne, ampak veš, jaz tega posla ne bi upravljal, če ne bi šel za enim hudim avtom pa obrnil, pa se šel malo z lastnikom pogovarjati. To je bilo že ful nazaj, pa bom povedal enkrat to zgodbo. Pa dec pravda, da se to pospešil dobri 6 sekundah, ne, in kad tako visok sediš, so taki pospeški, čist nekaj drugega, kot v nizkem športnem avtu. Dobar feeling. Zdaj pa malo iščem, kje je tale predstavitev Hyundaijeva, ne? Opa. Jo vidiš? No, smo pa jaz srečo, leto. Mislim, da je tole Rolls Royce Silver Spur, ampak nisem zifer. Silver Spur. Prosim jo. Samo nekaj mi ne gre skupaj. Mislim, da je to od Bentleya maska, pa tudi od Bentleya logotip je bil včasih tukaj. Tako da je en tak čudn hibrid. Kar dobra statistika za en tak poprečen ponder. i8, F-150 Raptor, pa Rolls Royce. Veš, tale avto Hyundai predstavlja? Ioniq. Jaz ne vem, če se kdo od vas spomne, ne? Ampak jaz sem Ioniqa že pelil na Nizozemskem in mislim, da sem to povedal pa pokazal tudi v vlogu številka 28. In ne vem tudi, če veste, ne? Ampak Hyundai se je tele električno-hibridne naveze lotil tako zelo zares. A veš, kaj pred Ioniqom na tem področju niso bili glih aktivni. Pol pa iz nule, 3 različice enega modela. Navaden hibrid, priključen hibrid, pa še električen avto. In mene prav zanima, kako bodo evropski, predvsem pa slovenski trg ta avto sprejeli. No evo, zdaj sem pa še te električnega ukradil, pa lahko še o tem kaj povem. Za začetek se že na pogled razlikuje, ne veš, pri tem je maska čist zaprta. Drugačna je bila pa njegova poraba v idealnih pogojih, tam je na 11,5 kW na 100 km. Če pa uspeš najdeti hitro polnilnico, pa lahko njegovo baterijo napolniš do 80% v samo 23 minutah. Pa še ena hecna stvar, v tem avtu ne najdeš tiste klasične prestavne ročice, ampak so zato na voljo kar gumbi. Vidiš, D, P, R, pa ne. Tale te električen bo v osnovi stal, mislim, da tam je ne 35 jurjev. Cena navadnega hibrida bo pa malenkost pod 23 jurji in tukaj je zraven že upoštevan popust voznika, ki mislim, da je 2 jurja. Priključen hibrid pa pride v Slovenijo jesen. No evo, zdaj sem pa že v Mariboru. Moj dan se nadaljuje s telim avtom, z Mazda 6. Pa prednjo avto stopim, ne. Če tele feltne niso hude, pol pa tudi novenkva. Drugače pa tako, da imam jaz z Mazdino šestico en tak malo posebne razmerje in sicer... Ne bom preveč povedal, no. Bom to povedal takrat, ko bomo sladko kisle česa, prav. Interesting songs? Yeah. What if we sang... Twinkle, twinkle, little star? Yeah. And I swear... By the moon and the stars and the sky... And I swear, like the shadow that's by your side, I'll be there for better or worse, till death do us part. I love you with every beat of my heart, and I swear. Like this one? You like it? Yay! Grandma lives here, and that's where we're going.